No. Dajmo zdaj lepo prosim odpreti sekundo predavanje 104. Nič ne bomo rezali ven. Se pravi, tukaj imamo zdaj 4 fotografije. In bomo spoznali še nekaj drugih image adjustmentov, ki se skrivajo v meniju image adjustments. Se pravi, pojmo zdaj še enkrat noter v levels, torej image adjustments pa levels, torej isto pogovorno okno, kot smo ga imeli prej. Torej zdaj recimo lahko vidimo tukaj, da je histogram popolnoma drugačen. Ne? Ta histogram recimo kaže, da je na tej fotografiji zelo porazdeljen v bistvu od najtemnejših delov do najsvetlejših delov, ne? Ker so pač to neke profesionalne fotke in je ta stvar malenkost bolj spedena. Ne? In zdaj znotraj levels dialoga imamo zdaj mi tukaj 3 kontrolne točke. Če začnemo premikati črno pa belo skupaj, bo on začel tako, ne? Če začnemo premikati belo proti sredini, bo on v bistvu dosti več bele in bo začel kompresirati. Ne? Če začnemo premikati črno pa belo skupaj, je tako, kakor da bi začel kontrast večati. Naprimer, ne? Se pravi zdaj, če skenslem preview, ne, prej zdaj, ne, je na sliki dosti večji kontrast, kot je bil. Torej, premaknil sem belo in črno točko skupaj. Pa pojmo zdaj na eno dosti enostavnejšo in sicer znotraj image adjustments imamo brightness, contrast. Tukaj imamo samo 2 drsnika. Drsnik za svetlost in drsnik za kontrast, ki je v zadnjih verzijah končno popravljen. Če kdo želi videti, kako je bilo to včasih za nič na prejšnjih verzijah, ima tukaj le spodaj Use Legacy. In če zdaj recimo tole obkljukam, če jaz nabijem kontrast, ne, se spremeni v LSD slikice. Se pravi, če skenslem Use Legacy, ne, in zdaj nabijem kontrast, je čist drugačen efekt. Ne. Se pravi, on ne bo poskušal tako zelo agresivno prebijati kanalov in pridemo do rezultatov, ki so malo bolj uporabni. In tudi pri brightness, ne, se pravi, samo malenkost bolj posvetli samo sliko. Pa dajmo cancel, tako da se vrnemo nazaj na originalno točko. Pa pojmo v image adjustments in pa hue and saturation. Vse te 3 drsnike smo prej spoznavali v color pickerju. Torej, saturation pa lightness je v color pickerju višina in pa širina. Ne? Torej, saturacija je nasičenost barve. Če potegnem zdaj saturacijo malenkost bolj na desno, bo vsako barvo, ki jo bo našel tukaj, poskušal nasičiti. Ne? Če potegnem saturacijo čisto na levo, bo iz te slike naredil sivinsko sliko oziroma črno-belo sliko. Ne? Če vzamem spodnji del, bo preprosto samo posvetljiv ali pa potemnil, absolutno posvetljiv in absolutno potemnil. In pa če začnem premikati ta zgoren drsnik, hue, se pa začne res spreminjati. Ne? Torej, gre za to, da začne celotno vse barve, ki so v dokumentu, porivati po barvnem kolesu naprej. Ne? Torej, vse, kar je bilo rumeno, bo zdaj šlo za 162 točk v levo, vse, kar je bilo rumeno, bo šlo, ne, se pravi, gre po barvnem kolesu naprej. Ne. Zelo agresivne in zelo zanimive rezultate lahko zelo hitro dobimo na ta način. Zdaj pa
imamo še eno zadevščino, ne? In sicer, mimo grede, v Photoshopu v večini dialogov, če držite tipko Alt, se bo gumbek Cancel spremenil v Reset. Se pravi, lahko kadarkoli kliknem na Reset in se vrnem na osnovno pozicijo, se pravi nič, ne? Zdaj pa pogledajte, tlele spodaj desno imamo gumbek Colorize. Gumbek Colorize mi da možnost, da vzamem vse barve ven iz slike in celotno sliko pobarvam z eno barvo, ne? In zdaj naenkrat se te drsniki pomenijo nekaj drugega, ne? Torej, naenkrat drsnik zdaj pomeni, s katero barvo bom jaz zdaj poskušal barvati ta dokument. Saturacija je, kako zelo nasičena bo ta barva, lightness pa ostaja enak, se pravi, da je vse svetleje ali pa vse temneje, ne? Torej, lahko dobimo nek... Kako? Spodaj desno imaš Colorize. Samo obkljukaj Colorize in potem bo naenkrat zginilo, ne? Se pravi, lahko pridemo na efekt take stare fotografije ali pa kaj temu podobnega. Ja, ni panike, saj bomo kmalu zaključili, tako da, ja, kmalu. Saj drugače imamo samo do enih, veš. Ja, glej, mislim, zdaj, imamo samo 15 ur, tako da, mislim, ne, bomo res osnove v Photoshopu, pa vam bom kaj pol še polinkal ločeno, no, ampak zdaj pač to, kolikor imamo cajta, ga dajmo oddelati. Ne boš veliko zamudila ga, tako da pač lahko greš, pa pač... Aha. No, dobro. Ekola, se pravi, zdaj bom kliknil na Cancel in gremo naprej. Image, Adjustments in pa Black and White. Torej, pri Black and White filtru, oziroma ne filtru, gre za Color Adjustment, imamo mi možnost, za razliko od tega, če bi recimo fotografirali, pa bi že na fotoaparatu naštimali, če bi bil digitalen, da se recimo, da fotografira vse črno-belo, ne, bo on samo saturacijo, tako kot smo prej potegnili saturacijo ven, ne, tle imamo pa zdaj mi več informacij. Tle imamo pa zdaj mi informacije iz 3 različnih senzorjev, ne. Če slučajno kdo ve, kako je digitalen senzor narejen, so to v bistvu 3 različni črno-beli senzori, ne. Senzor, ki slika zeleno, senzor, ki slika rdečo in senzor, ki slika modro. In zdaj mi tukaj lahko v teh drsnikih rečemo, da želimo ene barve več oziroma ene barve manj, ne. Če se zdaj spomnite, smo imeli recimo paradižnik, ki je bil konkretno rdeč in mi lahko rečemo zdaj, da meni na primer rdeča barva ni všeč in jo želim potemniti, ne. In je zdaj vzel paradižnik in je čisto temen, ne, medtem ko zelena, na primer, ki je vse okoli, ne, je lahko dosti svetlejša. Torej, lahko imamo več informacij in s temi informacijami začnemo, ne, definirati oziroma manipulirati sliko dosti bolj, kot jo bi lahko drugače, ne. Torej, katerega koli od teh drsnikov lahko povlečete levo ali pa desno in pridete do nekih dosti bolj zanimivih informacij, ne. In tudi, ne, imamo tole možnost, enako kot smo imeli znotraj Hue and Saturation, če poklikam tukaj tint, imam že takoj možnost, da mi malo pobarva to črno-belo sliko z eno specifično barvo. Ne vem, ne, si izberemo barvo in imamo potem še nek dodatno barvo zraven. Pa dajmo klikniti na Escape, da gremo ponovno v Image Adjustments. In zdaj, mogoče ena samo tako zelo na hitro, Invert. Torej, Image Adjustments in Invert. Ne?
kaj se je zgodilo? Ne? Vse, kar je bilo prej črno, je zdaj belo, vse, kar je zdaj belo, je zdaj črno, vse, kar je bilo prej rumeno, je zdaj modro in se pravi, torej, vse, kar je bilo na eni strani barvnega kolesa, je zdaj na drugi strani. Če bi imeli naprimer neko črno-belo fotografijo ali pa absolutno črno-belo fotografijo, naprimer, ne vem, logotip šole, je naenkrat tisto, kar je bilo črno, zdaj belo, tisto, kar je belo, zdaj črno. Tukaj pa tudi dobimo neke zanimive rezultate, kot je recimo pri tejle zeleni travi, je naenkrat čisto drugačna površina, mogoče kot inspiracija za kakšen moodboard ali dva. Dobro, tukaj gremo zdaj nazaj in gremo v image, adjustments in pa color balance. Color balance je ena izmed metod, kako v bistvu mi vzamemo te barvne informacije, se pravi informacije v tem barvnem kanalu in jih lahko minimalno spreminjamo. Torej, znotraj dokumenta, to so zdaj neke relativne številke, ampak lahko recimo začnemo spreminjati izgled določenih delov, določenih barvnih delov, s tem, da tukaj le spodaj imamo možnost to delati ali samo na temnih, na sredini ali na najbolj svetlih delih slike. Torej, če izberete shadows, midtones and highlights, lahko izredno močno deformacijo v bistvu že delate izključno na barvnem delu. Zdaj, ne pozabiti, v tem meniju imate zdaj shadows and highlights, tisti efekt prej, kjer smo lahko dobili iz najtemnejših delov slike ven neke informacije. Zdaj tukaj, če bi recimo na tej fotografiji to naredili, niti ne bi dobili kaj veliko detajlov ven, mogoče tukaj, se pravi na najtemnejšem delu kumarice bi lahko dobili nekaj in pa mogoče na teh najtemnejših, najsvetlejših delih slike, lahko je to še malenkost bolj agresivno, tako da se res vidi, kaj se zgodi. On bo vzel izključno najtemnejše dele slike in poskusil ven rešiti neke detajle. Se pravi, slika je dosti bolj ploska, ampak imamo neke vidne površine, ki so rešene. Gospodični? Ja, zdaj bomo, zelo kmalu bomo zaključili, tako da zdržite prosim še kakšno minutko ali pa dve, da zaključim za temle, potem pa bomo zaključili. Se pravi, ena stvar še, potem pa zaključimo, tale replace color, se pravi image, adjustments in pa replace color. Kamorkoli znotraj dokumenta lahko zdaj recimo kliknem in izberem eno barvo. In tukaj le spodaj imam te tri slajderje, ki so zdaj enaki, kot so bili prej v hue and saturation. Se pravi, samo na rdečem delu barve lahko jaz zdaj spreminjam neko površino. Se pravi, lahko tukaj le povečam fuzziness, tako da je stvar malenkost bolj naprej. Kako? Moraš najprej izbrati eno barvo, Tako, Ja? Naprimer, jaz sem zdaj izbral nebo, in nebo je zdaj naenkrat čisto drugo barvo lahko dobilo. Ja? Ja, to je dober način razmišljanja. Mislim, v dobi digitalne fotografije tudi reportažne agencije imajo v bistvu ta problem, da one sprejemajo izključno samo še raw fotografije. Zakaj? Zato, ker raw fotografijo dosti težje zmanipuliraš. Saj je lahko, saj pa če veš ti preden fotkneš, pač greš malo pospraviti, pa ne vem, daj ti zdaj tam stoj, pa ne.
Ampak ne, mislim ti, kar se tiče deformacij na fotografiji, tudi ko bomo prišli do retuše, pa ne vem, odstranjevanja nekih elementov, mislim, možnosti so praktično neomejene. Ne. To, kar je bilo včasih možno, ne vem, v starih temnicah je tukaj na 10. potenco, zato ker nisi omejen ne na kemikalije, ne na čas, ne na karkoli. Spravi, vedno lahko, ne vem, ok, ne, zdaj pa dajmo še nekaj čez, pa dajmo še malo barvo, pa še. Ne. Nekaj bi rad izpostavil, preden zaključimo, in sicer zdaj vse te deformacije, ki smo jih delali na tej sliki, ne, skozi meni Image Adjustments, so deformacije, ki so se zgodile fizično na tej sliki. Torej, če bi jaz zdaj recimo spremenil to v črno-belo in shranil, nimam več podatka o barvah te slike. Ne. Torej, kadarkoli spremenimo karkoli direktno na sami fotografiji, je to zavedno zgubljeno. Ne. Če bi zdaj jaz zelo posvetlil sliko, ne, sem spet zgubil neke detajle. Če bi zdaj, ne vem, zavrtel, ne vem, barven kanal, spet zgubim neke detajle. Zato, ko bomo prišli do adjustment layerjev, ne, gre za eno dodatno plast, ki potem spreminja, ne, podatek na sliki, ampak ne uničuje te slike. Torej, vedno imamo mi najboljšo kvaliteto slike, iz katere mi začnemo in jo potem lahko malo spreminjamo. Ne. Tudi, ko bomo, ne vem, mozolčke odstranjevali pa to, ne, vedno lahko to na drugi plasti, se pravi, vedno se lahko vrnemo na originalno sliko in potem naredimo neko drugo rešitev, karkoli že. Dobro, to je zaenkrat vse. Vidimo se naslednji teden ob istem času. Upam, da ne bo snežilo od takrat.